Pozdravljeni. V letošnjem letu je v občini Ormož predvidena modernizacija 16 odsekov cest v skupni dolžini 2935 metrov ter vzdrževalna dela na mostu v Ivanjkovcih. Župan je pogodbo z izvajalcem že podpisal, dela pa bi se naj začela aprila. Župan občine Ormož Danijel Vrbnjak je minuli ponedeljek v prisotnosti direktorice občinske uprave Milene Debeljak in vodje medobčinske uprave Borisa Novaka ter vodje del v podjetju Nograd Davorina Dovečarja z direktorjem podjetja Nograd iz Hotize Markom Novakom podpisal pogodbo za modernizacijo cest v občini Ormož. Pričel se, hvala Bogu, tudi pri nas konkreten investicijski cikel v naše občine. Torej podpis današnje gradbene pogodbe v višini nekaj več kot 870 000 evrov bo zajemal 16 modernizacij in pa eno prenovo mostu v Ivanjkovce. Torej delamo tudi cikel, se pravi na samih modernizacijah cest, poleg vseh ostalih investicij. Jaz bi se seveda zahvalil podjetju Nograd za prijavo in pa za se pravi, verjamem, da nam bo skupaj uspelo skozi to investicijo priti, dokončati v vseh rokih, ki si jih bomo danes zadali. To se pravi, da moderniziramo in pa popravljamo morebitne napake skozi sam projekt. Jaz bi ob tem tudi predal besedo naprej direktorju podjetja, da nam poda kakšne besede. Hvala lepa, župan. Nič, kak ste že povedali, modernizira se 16 odsekov lokalnih cest pa javnih poti, plus en odsek v Ivanjkovcih, se pravi za sanacijo oziroma rekonstrukcijo mosta. Predvidevam, da danes po podpisi pogodbe bo kaj kmalu sledila uvedba v delu. Z naše strani mislim, da v nekaj dnevih po podpisi moramo zagotoviti bančno garancijo za dobro izvedbo del plus zavarovanje. Mi bomo med tem časom že začeli, tako smo se sodelavcem tudi pogovarjali, kar se tiče z vlogami za zapore na teh lokalnih cestah oziroma na teh javnih poteh, da bomo imeli zadeve pripravljene. Planirano je zaenkrat, da bi začeli z deli v začetku aprila. Tu apeliram nekako, saj tako je tudi v pogodbi napisano, da bi nekako skupaj našli nek prostor oziroma za gradbiščno deponijo, ali to so na teh odsekih je kakšne, parcele, ki jih lahko izkoristimo, to je lahko na enem mestu, pa potem začnemo z deli. Rok, koliko vem, je 31.8. za dokončanje, tako da pravim aprila začnemo, pa je to. Zdaj, koliko smo po popisih šli skozi, nekje, če sem prav zračunal, oziroma smo zračunali, je to nekje slabih 4 km rekonstrukcije cest. Te zadeve se vgradi cirka 3000 ton asfaltnih mešanic, mislim, da je okrog 300 kubikov betonov, okrog 7500 kubikov je prodov pa peskov, pa kar nekaj železa v mostu. To je z moje strani. Hvala. Gre za naslednje odseke cest oziroma javnih poti. Rubin-Hujbar, Mihovci-Otok, Žerovinci-Hujbar-Lahonci, prvi in drugi del, Lešnica-Šardinje, Lahonci, Žerovinci-Stanovno, 2 odseka Stanovno, odsek Cvetkovci-Psičina, Lešnica 3 odseki, Ivanjkovci-Pršetinci, središče Vuzmetinci, Cerovec in vzdrževalna dela na mostu v Ivanjkovcih. Vrednost pogodbe znaša natančno 871 457 evrov. Podjetje Nograd bi z deli naj končalo konec avgusta letos. Središčani, Ormožani in Tomaževčani se še kako zavedamo, da azilni dom prinaša varnostne, socialne in gospodarske posledice. In menimo, da lahko to negativno vpliva na varnost in kakovost življenja prebivalcev. Tako so se občinski sveti Središke, Ormoške in Tomaževske občine minuli teden sestali na skupni seji in vlado pozvali, naj razveljavi sklep o azilnem domu v Središču ob Dravi. Sejo so spremljali številni občani.
Prebivalce vseh treh občin, predvsem pa občane središča ob Dravi, je enostavno strah. To so želeli poudariti tudi svetniki vseh treh sosednjih občin, ki bodo skupaj nosile breme azilnega doma, če bo tam postavljen. Občani skupaj s somišljeniki iz drugih občin in sosednje Hrvaške, ki jih je bilo okoli 300, so sejo spremljali preko videoprojekcije na zunanjosti kulturnega doma, kjer je seja potekala. Prebivalci, ki se ne strinjajo s sklepom vlade sprejetim 29. februarja, ki predvideva postavitev kontejnerjev na mejnem prehodu s Hrvaško za namen azilnega doma. Nasprotovanje azilnemu domu utemeljujejo z več argumenti. Glavni je, da se država z njimi o tem sploh ni posvetovala ali uskladila. Uvodoma je spregovoril župan občine Središče ob Dravi Toni Jelovica. Za njim je besedo dobila direktorica Urada Vlade Republike Slovenije za oskrbo in integracijo migrantov Katarina Štrukelj. V nadaljevanju pa so svoja mnenja izrazili tudi svetniki. Med drugim so poudarili. Smo obmejna občina in s problematiko migrantov se srečujemo že nekaj let. Smo mala občina, manj razvita, prebivalcev imamo okoli 1900, ki z vzhoda in z juga meji na Republiko Hrvaško, iz katerega v glavnem prihajajo migranti. Z dolžnim razumevanjem imamo več tehničnih razlogov proti umestitvi azilnega doma v Središču ob Dravi. Država se z občinskim vodstvom pred sprejetjem te odločitve ni posvetovala, saj bi jih lahko naši razlogi pomagali pri odločanju in ne bi povzročili takšnih reakcij domačinov. Umeščanost centra tik ob zelo prometni in slabi cesti bi pomenilo veliko tveganje za prometno varnost. Lokacija ni predvidena po prostorskih načrtih za postavitev bivalnih enot. Sama lokacija je neprimerna za postavitev azilnega doma. Smo kraj z malo prebivalci, za katerega bi azilni dom z nekaj migrantov pomeni precejšno obremenitev in razumeno nelagodje vseh občanov in staršev otrok. Obstaja možnost incidentov med lokalnim prebivalstvom. Ljudje iz centra bi se lahko prosto gibali, s tem pa je strah pri starših v glavnem šoloveznih otrok in starejših občanov ter vseh občanov v širši okolici. Poudariti je potrebno, da ti dve lokacije še enkrat sta začasni in da tukaj ne gre za integracijo, ampak izključno samo za oskrbo v skladu z zakonom o mednarodni zaščiti. Na ta način ljudje nastanimo in oskrbimo in hkrati, če hočete, jih tudi nadzorujemo oziroma nadzorujemo tok migracij. Prav z namenom, ki vas skrbi, da bodo te ljudje hodili, tavali po njivah in vrtovih. Za varnost v azilnih domovih skrbi varnostna služba, širše pa policija. In z reguliranimi pristopi prav krepimo red in varnost. Naj na koncu poudarim, da ima Slovenija veliko izkušenj z migracijami. Mnogokrat smo pokazali svojo solidarnost in skrb za sočloveka. Pomagali smo beguncem iz Bosne, kasneje iz Kosova. Zgodilo se je leta 2015. Prav begunci iz Sirije, kateri so tudi zdaj eno od skupin, ki prihaja, nudena je bila vsa potrebna pomoč. Takrat smo pokazali, da so to dogodki, kjer Slovenija stopi skupaj in tem ljudem pomaga. Vsem, ki ste takrat pomagali, iskrena hvala. Nedavno nazaj je bil tak primer vojna v Ukrajini. Ti ljudje so še med nas. Urad je izvajalec sklepa in na tej točki vas prosim za razumevanje, pomoč in sodelovanje. Razumemo splošno stališče do migrantov, a kot sem že večkrat povedala, treba je spoštovati mednarodno zakonodajo. Problema se je treba lotiti aktivno, odkrito in humano. In tukaj vas prosim za razumevanje. Hvala. In ponovno poudarjam, da ostro nasprotujemo temu sklepu in vlado pozivamo, da ta sklep nemudoma odpravi, saj si to vsi občani, tako občani občine Središče ob Dravi, občani Svetega Tomaža in občine Ormož zaslužimo, ker smo državljani, tako kot vsi ostali. Saj, če vlada pač nima posluha, da bi na našem področju uredila ceste, da bi vzpostavila satelitski urgentni center, potem tudi lahko na nas pozabi, ko gre za vzpostavitev azilnih domov. Hvala. Zavedamo se, da bo naše ravnanje imelo posledice.
Ampak, dragi gospodje in gospe, menj kot nam dajete sedaj, nam ne morete dati. Obnašate se kot nekoč v Jugoslaviji. Takrat se je vse dogajalo okrog Beograda. Sedaj se ves razvoj dogaja okrog Ljubljane. Migrante pa te razposlali na robove države. Verjetno tudi zato, da boste izpraznili azilne domove v centru države, ker bo kmalu tudi tam živečim ljudem prekipelo. Razmišljala sem kot svetnica občine Središče ob Dravi in predvsem kot občanka, ki je mar za to, kar se dogaja v naši občini in z našo občino. Hvala. Vprašanje za policijo. Kako bo poskrbljeno za našo varnost? Kakšni konkretno bodo varnostni ukrepi, da se zmanjša tveganje za nezaželene vplive na domačine v primeru postavitve azila? Kljub temu, da iz policijskih vrst zatrjujete, da boste poskrbeli za našo varnost, kakšen konkretno je plan? Glede na pomanjkanje kadra, v patruljah namreč so rezervisti, ker je policistov premalo. Vprašanje je veliko, odgovorov pa bolj malo. Hvala. V sklepu vlade piše, da bi bila izpostava azilnega doma vzpostavljena za čas višje sile, vendar za največ 3 leta. Glede na način sprejetja sklepa vam enostavno ne moremo in ne smemo verjeti. Na podlagi vseh podanih dejstev in vseh tehtnih protiargumentov sklepu vlade in s tem vzpostavitvi izpostave azilnega doma v Središču ob Dravi in na Obrežju odločno in ostro nasprotujem. Hvala lepa. V prejšnjem tednu smo imeli v Središču večje število migrantov, ena skupina 25. Po klicu vaščana na policijo je ta potrebovala dolgih 23 minut, preden je začela z svojim delom. Sedaj pa vas vprašam, kdo je v tem času varoval naše občanke in občane? Pa ne kažem z prstom na policiste, kateri so upravljali svoje delo, ampak na sistem, kateri nam ne zagotavlja varnosti ob morebitni gradnji azilnega doma. Hvala. Da poudarim še dejstvo, da nismo nestrpni, sprejemamo drugačnost in nemalokrat smo to tudi v preteklosti že dokazali. In če bi bilo res tako vseeno, kje stoji azilni dom, zakaj ga naprimer ne bi postavili v Planici, na Bledu, na Primorskem? Bi vplival na tamkajšnji turizem? In zakaj bi ga potem vlada samovoljno postavila pri nas? A na naš turizem in gospodarstvo pa lahko vpliva? Ali nimamo vsi enakih pravic? In zaradi tega ne bomo dovolili, da bi ogrozili varnost naše lokalne skupnosti, ne bomo dovolili, da bi naša skupnost čez čas predstavljala manjšino na našem območju, ne bomo dovolili, da se začne ta slovenska kultura in tradicija izgubljati v tokovih migrantov in ne bomo dovolili, da se bo naš trud po boljši in lepši prihodnosti izjalovil in bomo zaradi gradnje azilnega doma nazadovali. Kot občani smo že tako ali drugače velikokrat neprivilegirani, saj živimo na obrobju naše države. Zdaj pa nas boste s svojimi samovoljnimi odločitvami le še bolj diskriminirali. Odločno ne. In prepričan sem in na tem mestu vam povem, da bomo mi vsi skupaj z njimi zunaj naredili vse, kar bo potrebno, ampak res vse, kar bo potrebno, da preprečimo to dejanje vlade. Hvala. Spoštovana gospa Štrukelj, za vas imam še eno sporočilo, katerega želim, da prenesete vašim vladnim kolegom v Ljubljano. Kljub vabilu ministra za notranje zadeve, kakor tudi vabilu samemu predsedniku vlade, niste imeli obraza stopiti pred nas občane, katerim ste na nizkoten, nespoštljiv in zahrbten način vsilili svojo voljo. Sklicujete se na Evropsko unijo, na varuha človekovih pravic, na odbor za mučenje, pozabljate pa na lasten narod. Verite, da smo stopili skupaj, povezani smo bolj kot kadarkoli, vsi skupaj pa vam sporočamo, da vam Središča ne damo. Hvala. Naše hiše, naši domovi, naše garaže so več ali manj odklenjene, tudi čez noč. Si zaupamo z izpostavitvijo tega azilnega doma v Središču ob Dravi, pa bi se verjetno tudi to dejanje naših občanov porušilo.
Še enkrat vsa podpora in srečno še naprej. Hvala. Tu je prej bilo omenjeno ze strani županov, iskali ste lokacije. Zdaj ne vem, a ste v Ljubljani slučajno slepi, gledajte, kupili ste zgradbo za pravosodje. Opremite jo, namestite migrante v Ljubljani. Samo mislim, da vas v Ljubljani več ne marajo s temi migranti. Zdaj bi radi v te podeželske občine spravili tele azilne domove. Gledajte, to vam uspelo ne bude. Spoštovana gospa Štrukelj, mi ne govorimo o ljudeh, ko ste jih vi prej v vašem nagovoru povezovali, torej o ljudeh, ki bežijo zaradi vojne, kot so Ukrajinci, državljani Bosne in tako dalje, kajti ti ljudje so bili v Sloveniji toplo sprejeti. Slovenci vedno toplo sprejemamo tujca, se dobro počutijo, tudi kot turisti, tudi tukaj v Središču ob Dravi so zelo dobrodošli, tudi gradimo na turizmu in ti ljudje so prišli v Slovenijo, torej da so bežali pred vojno. In danes so tudi državljani Ukrajine lepo integrirani v našo družbo. Otroci hodijo v šolo, ljudje živijo, so se učijo slovenskega jezika in tudi policija z njimi nima težav. Dejstvo pa je, da dejansko mi govorimo o ilegalnih migrantih, torej o moških, kajti podatki so jasni. Torej, če dam podatek, predvsem iz lanskega leta, ki sem ga torej pridobil strani Ministrstva za notranje zadeve, torej od 55.455 migrantov, ki so ilegalno pristopili meje od novembra oziroma od 1. januarja do 30. novembra, je bilo kar 47.880 moških. Torej, to ne bežijo družine. Glejte, ljudje, ki tukaj živijo, so branili mejo leta 1991. Za zahvalo so dobili azilni dom. Sklep. Azilnega doma še ni in ga ne bo. Slovenija, se zavedajte, bo toliko varna, koliko bo varna njena meja. In slovenske meje ne bodo branili migranti, ampak jo bodo branili Slovenke in Slovenci. Je med drugim za zaključek dejal predsedujoči na seji župan občine Ormož Danijel Vrbnjak ter prebral prvi sklep. Drugi sklep je bil najava zbiranja podpisov pod peticijo zoper postavitev azilnega doma. Zdaj vse, kar nam ostane, nam seveda ostane to, da sprejemamo sklepe, ki smo si jih nekako zastavili za to sejo. In sicer sklep se glasi: Občinski svet Ormož, Občinski svet občine Središče ob Dravi, Občinski svet občine Sveti Tomaž v zvezi s sklepom Vlade Republike Slovenije o organiziranju začasnih izpostav azilnega doma, ki ga sprejela na 93. redni seji dne 29. februarja 2024, ugotavlja, da to predstavlja visoko varnostno tveganje za občino in prebivalce. Občinski svet Ormož, Občinski svet občine Središče ob Dravi, Občinski svet občine Sveti Tomaž odločno nasprotujejo kakršnikoli vzpostavitvi izpostave azilnega doma oziroma nastanitve nezakonitih migrantov na območju občine Ormož, občine Središče ob Dravi in občine Sveti Tomaž. Občinski svet Ormož, Občinski svet občine Središče ob Dravi, kot tudi Občinski svet občine Sveti Tomaž pozivajo Vlado Republike Slovenije in Državni zbor, da z namenom preprečevanja varnostnega tveganja zaradi nastanitve nezakonitih migrantov oziroma vzpostavitve azilnega doma ali njegovih izpostav na območju občine predlaga oziroma sprejme spremembo zakonodaje, ki ureja pristojnosti občine, da bo za vzpostavitev azilnega doma na območju občine oziroma nastanitev nezakonitih migrantov obvezno soglasje občine ali posvetovalni referendum. Ta sklep velja takoj ob sprejemu in se objavi v uradnem glasilu slovenskih občin, uradnem glasilu občine Središče ob Dravi in uradnem glasilu občine Sveti Tomaž. Podajam takšen sklep na glasovanje, pa sprašujem, kdo je za takšen sklep. Sploh ne rabim spraševati, kdo je proti, ker ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Minuli ponedeljek je v organizaciji območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti potekalo območno srečanje lutkovnih skupin. 6 lutkovnih predstav si je ogledala strokovna spremljevalka, vrhunska slovenska lutkarica Dunja Zopanec.
Pred polno dvorano ljubiteljev lutkovnih predstav je s predstavo Jakec in čudežni fižolček najprej nastopila lutkovna skupina Osnovne šole Miklavž pri Ormožu, ki deluje pod vodstvom mentorice Lidije Mlinarič. Druga se je predstavila lutkovna skupina Osnovne šole Ormož. Pripravili so lutkovno predstavo z naslovom Neučakana jablana. Skupina deluje pod mentorstvom Ksenije Šoštarič. Lutkovni krožek Osnovne šole Sveti Tomaž, ki deluje pod mentorstvom Zvonke Lalič, se predstavil z lutkovno predstavo Pomlad ima skrbi. Za lutkarji Osnovne šole Sveti Tomaž se je predstavila še druga lutkovna skupina Osnovne šole Miklavž pri Ormožu, ki tako kot prva deluje pod mentorstvom Lidije Mlinarič. Predstavili so se z lutkovno predstavo 5 tak kratkih iz žepa. Buča debeluča pa je bil naslov lutkovne predstave, s katero se je predstavila lutkovna skupina Osnovne šole Središče ob Dravi. Skupina deluje pod vodstvom mentorice Sonje Kosi. Za konec se je predstavila še lutkovna delavnica Osnovne šole Ormož. Skupina deluje pod mentorstvom Urške Stanko. Nastopili so z lutkovno predstavo z naslovom Peter Pan. Strokovna spremljevalka Dunja Zupanec s ocenjevanjem videnih predstav najbrž ni imela enostavnega dela. Ne, ampak sem vedela, da ko bom prišla sem, Ormož bo težka. In res, zelo so dobri, zelo lepo so prikazali vse zgodbe, domišljija jim je delala, pokazali so pravo čarovnijo na odru. Kaj pa izbor samih predstav? Je to kaj običajnega ali ste danes tudi odkrili kaj novega? Recimo pri zadnji predstavi je bilo povedano, da so si pomagali, kar se tiče tekstov, s umetno inteligenco, ne? To je tudi zanimivo. Ja, in zelo dobro sem si napisala, zelo dobre prizore vam je izbrala. Fin izbor so naredili, vsako leto pač. Lepo je, ko predmeti zaživijo, ko lutke oživijo, ko pravljice se predstavijo in tudi vidimo, vsaka učiteljica seveda predstavi, ampak istočasno vsako leto vidim, da raziskujejo drugačne materiale in se spustijo v čisto drugo polje in prav je tako, zato so tudi lutke in zato je tudi to ustvarjanje. Lutke seveda izdelujejo po večini sami, je to sedaj trend, ker včasih smo lutke kupovali, ne? Ne vem, ampak prav je tako, da se skozi to, da oni ustvarijo, tudi naučijo potem gibati, animirati lutke, vidijo, kako bojo šle noge, kako bojo šle roke, istočasno gre skupaj animacija in ustvarjanje. In prav je tako, da se učijo o materialih, kateri se upogibajo, kateri ne, katere lahko animiraš, katere ne. Mislim, da je prav, da delajo sami. Lahko morda že katero skupino izpostavite sedaj tako? Joj, ne upam, ker vsaka moram si zdaj vse misli zbrati, vse vtise zbrati. Jaz mislim, da so res, jaz bi najraje dala vse, ampak ne gre. Kot je bilo videti, so mladi lutkarji s svojimi mentorji dali vse od sebe. Vsi sodelujoči imajo očitno dober vzrok, zakaj so radi zraven. Zato, ker se igramo z lutkami, pa ker rada nastopam. Si torej tudi pomagala izdelovati lutke? Ja. Ste že kaj nastopali ali je to danes bil tvoj debi, prvi nastop? To je bil moj prvi nastop. In bo še nadaljevala? Ja. Zato, ker sem že bil v 2. pa 3. razrede, pa je lepo, pa zabavno, pa družimo se, pa lepo je delati lutke. To pomeni, da imaš že kar nekaj izkušenj, ne? Malo, ja. Boš še ostal zraven? Ja. Se nadejaš kakšnih posebnih uspehov, kar se tiče lutkarstva? Ne najbolj. Torej malo za hobi si zraven? Ja. Ker se družimo, rada ustvarjam, pa rada nastopam. Si pomagala tudi pri izdelovanju lutk? Ja.
Zdi se to kar tako zahtevno delo, ne? Kako se recimo tega lotiš? Ja, več časa vzame pa. Si letos prvič nastopala z lutkami ali že imaš kaj izkušenj? To je prvič bilo. Je bilo kaj treme? Ja, malo, ja. In kako ti je bilo všeč? Fajn je bilo. Ni lepšega, ko lutka, ki jo izdelaš sam, oživi. Res, da je potrebnega veliko truda, ampak po uspešni predstavi je veselje toliko večje. Sledita športni novici. Pred nami je le še sklepni del futsal sezone 2023-2024. Odgovor o pokalnem prvaku pa smo dobili prejšnji teden. To so postali futsalerji Dobovca, ki so v velikem finalu ugnali ljutomerske Meteorje. V državnem prvenstvu se je s tekmami 21. kroga zaključil redni del sezone. Zdaj pa nas čaka boj za prvaka. Pokalni prvaki, in to že 7. zapored, je postal futsal klub Dobovec. Slednji je najprej v polfinalu spet proti 0 odpravil škofijske Bronkse, v velikem finalu pa z izidom 4-2 ljutomerski Meteorplast. Prleki, ki so nasploh prvič sodelovali na pokalnem zaključnem turnirju, so se v veliki finale uvrstili po zmagi nad vrhniškim Silikom v polfinalu. Tega so premagali po izvajanju 6 metrovk, potem ko se je redni del končal z rezultatom 3-3. Za Prleke so zadeli Aljaž Goznik v 11., Tim Lipovšek prav tako v 11. in Adrijan Trstenjak v 33. minuti. Siliko je dvakrat zaostajal za 2 zadetka, najprej pri rezultatu 0-2 in 1-3. Prvi zadetek za Vrhničane je v 16. minuti dosegel Nikola Jandrič. Isti igralec je v 35. minuti znižal zaostanek svoje ekipe na 2-3. Za izenačenje na 3 je poskrbel Žan Janeš. Pri izvajanju 6 metrovk so za Meteorplast zadeli Alen Ruiz, Rok Šnofel, Ante Matan, Tim Lipovšek in Ivan Matan za končnih 8-7. Za Siliko so zadeli Nikola Jandrič, Jure Suban, Gašper Trdin in Uroš Đurić. Edini, ki mu ni uspelo zadeti 6 metrovke, je bil Max Vesel, kateremu je odlično strel zaustavil Tjaž Lorenčič. Veselje Prlekov po zgodovinski uvrstitvi v veliki finale pokala Terme Olimia se je lahko začelo. Povedali smo 2-0, vedeli smo, da tekma ne bo lahka. Siliko ima kvaliteto, se nam je približal, pol pa danes smo šli na glavo, vsaka čast cele ekipi. To je treba prespati, pa jutri ponovimo borbo, pa še upamo malo sreče, pa je pokal naš. Znate šibke točke Dobovca? Ja, smo jih zmagali zadnjič, samo treba izkoristiti, kaj ti ponudijo, ne pa ti ponudijo dosti. Jaz upam, da gremo spet na glavo, upam, da bojo spet navijači, da še jih bo več. To je to, vsaka čast ekipi. Zgodovinski uspeh za klub že zdaj, jutri pa nadgradimo to. Mislim, da se nam kar ponavlja ista zgodba, že par let zapored. Polfinale dobro igramo, gremo v minus, vrnemo se, imamo pobudo in pol na penale smo slabši. Ne, težko je zdaj kaj pametnega reči. So 6 metrovke samo loterija? Ne, niso. Je velik del, največji del je koncentracije, pa mislim, koncentracija. Mile pravi, da igra je bila dobra, da je zadovoljen z igro, da ste se dvignili po nekaj slabših tekmah. Ja, to je res. Zdaj smo, recimo temu, že cel drug del nihamo v formi, nismo taki, kot smo bili prvi del, ker smo navduševali z igro. Zdaj smo se sestavili, dobro tekmo smo odigrali, držali smo se tega načrta, malo sta nam ga porušila 2 slaba gola, ampak spet, ko smo prišli drug polčas ven na teren, smo verjeli, dali smo vse na igrišču in spet na koncu prišli do remija, ampak mogoče nismo toliko psihološko močni, da bi preživeli še 6 metrovke. V velikem finalu pokala Terme Olimia v početvrtku sta se srečali ekipi Dobovca in Meteorplasta. Ljubitelji futsala so lahko videli lepo predstavo in zmago Dobovca. Po prvem polčasu ni kazalo na veselje Dobovca, saj je Meteorplast povedel v 20. minuti po zadetku Anteja Matana. Žal je prednost Prlekov kratko trajala, saj so gosti izkoristili napako obrambe Meteorplasta in tik pred odhodom na kratek počitek izid izenačili. Strelec Patrik Pasariček. Isti igralec je zadel še enkrat v 22. minuti za prvo vodstvo Dobovca na tekmi 2-1.
V 33 minuti so varovanci trenerja Kujtima Morine zadeli še tretjič na tekmi. Na 3:1 v prid Dobovca je povišal Denis Kneževič. Meteori so poskušali ujeti nasprotnika z igro z vratarjem v polju, a jim ni šlo vse po načrtih. V 39 minuti je Žiga Čeh zadev za 4:1 in veselje ob osvojitvi nove pokalne lovorike Dobovca se je pričelo. Končni izid Dobovec Meteor Plus 4:2, polčas 1:1 je postavil Ante Matan v 40 minuti. V prvem planu nam je bil seveda osvojitev tega pokala, da se cela ekipa nagradi. Po drugi strani zlata žoga, mislim, da je v današnjem futsalu odraz ekipnega dela, se pravi dobrega dela in v klubu, kjer igraš, in v reprezentanci. Igrati z vrhunskimi posamezniki, ki tvorijo ekipo v klubu, in pa seveda tudi v reprezentanci je ogromna čast in še marsikdo izmed ostalih dečkov, s katerimi igram, bi si zaslužili to nagrado, tako da gre del zaslug sigurno njim. V finale se pride, da se zmaguje, kaj ne? Ja, mi smo šli s tako miselnostjo v finale. Danes nam žal ni uspelo, je pa vseeno to zgodovinski uspeh kluba, čeprav zdaj smo vsi razočarani. Na nas je, da stisnemo v končnici, pa se čim bolje pripravimo na te tekme. Dobovec preprosto rečeno boljši, kaj je odločilo danes? Ja, Dobovec je vsekakor favorit v vsakem primeru. Opozarjali smo na igro na sidraše, ki jo zelo dobro izkoriščajo. V obrambi smo se kar borili, metali na glavo, tako da to je edini način, da jim sploh lahko nekako konkuriraš. Pa dobili neke smernice za končnico prvenstva sedaj? Dodatne smernice? Ja, sigurno, mi smo dokazali sami sebi, da lahko premagamo vodilne ekipe. Delali bomo naprej, pa potem z najvišjimi cilji probali končati sezono. Še vedno se z največ pokalnimi lovorikami, 9 lahko pohvali žal propadli klub iz Litije. Odigrane so bile tudi 4 tekme zadnjega 21. kroga rednega dela sezone v prvi slovenski futsal ligi. Padlo je kar 26 zadetkov. Ekstremi so 6:5 premagali Sevnico. Dobre polje 4:0 Kobariški Oplast, derbi vodilnih na Vrhniki med Cilikom in Dobovcem se je končal brez zmagovalca 3:3. Meteori so šele v izdihljajih tekme s 3:2 ugnali Škofjote. V športni dvorani Burja na Škofijah je vseh 5 zadetkov padlo v drugem polčasu. Povedli so Prleki po golu Adriana Trstenjaka v 23. minuti. To je bil že 17. zadetek Trstenjaka v državnem prvenstvu. Z 2 zadetkoma Tilna Cupina je Bronx v 36. minuti povedal z 2:1. V dramatičnem zaključku tekme se je tehnica športne sreče prevesila na stran Ljutomerčanov. Za izenačenje na 2:2 je v 38. minuti poskrbel Vid Kos. Zmagoviti zadetek za goste pa je v 40. minuti dosegel Rok Šnofel. To je bil jubilejni 10. gol Rokija v tej sezoni. Bronx Škofije, Meteor Plus Ljutomer 2:3, polčas 0:0. Redni del sezone so na prvem mestu zaključili futsaljerji Dobovca z 52 točkami pred Cilikom, ki je zbral 2 točki manj. Meteori so na 21 tekmah zmagali 10krat, kar 7krat so remizirali in doživeli le 4 poraze. Izkupiček točk Prlekov se je zaustavil pri številki 37, kar je zadostovalo za končno 3. mesto. Na 4. mestu sledi Kobariški Oplast, 5. Sevnica in 6. Ekstremi Sodražice. Četrtfinalna para sta Meteor Plus Ljutomer, Ekstrem Sodražica in Oplast Kobarit Sevnica. V boj za obstanek se bo iz 7. mesta pognal škofijski Bronx. Iz lige so izpadli zadnji uvrščeni futsalerji Dobre Pol. Meteor Plus prvenstvo nadaljuje že v petek 20. marca ob 20:30. V športno dvorano Šic v goste prihaja Ekstrem. V polfinale se uvrsti ekipa, ki bo prej prispela do 2 zmag. Zdaj gre za res. Boj za prvaka se je pričel. Na kratkih pripravah v Ormožu se je od četrtka 14. do nedelje 17. marca mudila kadetska reprezentanca Slovenije. Gre za fante stare do 18 let oziroma za generacijo rokometašev rojenih leta 2006 in mlajši. Ekipo Slovenije do 18 let, ki jo poleti čaka nastop na Evropskem prvenstvu v Črni Gori, vodi kot trener Marko Šibila. Slednja je na kratkih pripravah v Ormožu bivala v hostlu, trenirala pa v športni dvorani na Hardeku. Mladi upi Slovenije so opravili 6 treningov.
Odigrali so tudi pripravljalno tekmo proti Prvobeli Gašu iz Velike Nedelje. Kadetska reprezentanca Slovenije se je zbrala na kratkih pripravah v Ormožu. Kako potekajo priprave, kako ste zadovoljni z formo in pa tudi treningi vaših varovancev? Ja, najprej bi se rad zahvalil našim gostiteljem, rokometnemu klubu Ormož, za odlične pogoje, ki nam ponujajo. S tem sem že pravzaprav tudi povedal, da smo zadovoljni z vsemi pogoji, ki tukaj so, in kar se tiče bivanja in kar se tiče treninga. Tako da to je treba povedati, da se vidi, da je rokomet v Ormožu res doma in ne samo, da stavijo na svojo ekipo, tudi gledajo na širše in da tudi slovenski reprezentanci dajo neke pogoje za trening, kar je zelo pohvalno. Drugače pa to je generacija letnika 2006-2007. Mislim, da je kar talentirana, nekaj fantov je takih, ki imajo res dober potencial. S tem, da danes na tekmi v Veliki Nedelji ni bilo vseh tistih igralcev, na katere računamo. Predvsem imam tukaj v mislih Maja Marguča, ki bo sicer igral najprej za mladinsko reprezentanco. On je sigurno tukaj igralec, ki ima nekaj več tudi še, z njim bi bila reprezentanca bistveno močnejša. Pa še nekaj drugih igralcev, ki jih imamo v nekem širšem tem spisku, tako da širok spisek igralcev, kakovostnih igralcev z dobrim razumevanjem rokometne igre. Tako da mislim, da tudi ta generacija kaže na to, da ima slovenski rokomet pred sabo lepo perspektivo, če bomo le tudi v organizacijskem in ostalih smislih uspeli ustvariti pogoje, v katerih se bodo lahko razvijali. Pravzaprav gre za priprave na Evropsko prvenstvo, skupino, če malo opišete, kakšne so pričakovanja, želje, namreč gre za reprezentanco, ki je na EOF-u osvojila kolajno. Ja, na domačem prvenstvu v Mariboru je res reprezentanca odlično odigrala, gre pa tukaj za povsem drugačno tekmovanje. S letošnjim letom se je razširilo Evropsko prvenstvo U18 na 24 ekip. Razdeljene so vse reprezentance v 6 skupin po 4 ekipe. Mi smo skupaj z reprezentanco Srbije, Hrvaške in pa Grčije, zelo težka skupina. In pa tisto, kar je še pa najbolj problematično, je pa to, da se je spremenil tudi sistem tekmovanja in grejo samo prve uvrščene ekipe v nadaljevanje, torej za razigravanje od 1 do 8, vse ostale pa med razen dveh najboljše uvrščenih tudi, na kar je pa težko seveda računati. In to seveda predvsej otežuje ta tekmovalni del. Zdaj seveda želimo vsi, da bi bil rezultat tudi čim boljši, ampak gre seveda za dolgoročno delo z igralci, tako sem rekel, ki imajo neko perspektivo in zdaj sam kratkoročni tekmovalni rezultat ni tisto, kar je osrednja zadeva, ampak predvsem razvoj igralcev, da pridejo na nivo, da se bodo lahko kosali v članski kategoriji tudi potem z najboljšimi igralci v Evropi in pa na svetu. Sama tekma je postregla z všečno predstavo obeh ekip. Oba polčasa so z golom prednosti dobili mladi Slovenci, obakrat z rezultatom 17-16, kar je na koncu dalo končni rezultat Velika Nedelja 32, Slovenija 34. Pri domačih nista blestela vratarja Matej Bezjak in Žan Firšeruga, ki sta skupaj zbrala le 4 obrambe. Pri bikcih iz Velike Nedelje sta po 6-krat zadela Blaž Majhen in Tit Grabovac. Slednji je bil 5-krat natančen iz kazenskih strelov. Borna Sraga in Žiga Borko sta dodala po 4 gole. Za zmagovalce je največ zadetkov 7 zadev Arnej Strehar. 5 zadetkov je dodal Peter Peternel. Za bikce iz Velike Nedelje je to bila generalka pred naslednjo domačo tekmo proti Črnomlju. Ta bo odigrana v soboto 23. marca ob 19. uri pri Veliki Nedelji.
Toliko za danes. Saj ne, da v Ormožu in okolici ni prijetnih dogodkov, ampak trenutno nas stare strah pred vzpostavitvijo azilnega doma in dejstvo, da je država pozabila na nas, kar se tiče urgentnih centrov. Tako da bomo o razvoju dogodkov poročali tudi v prihodnjih oddajah. Vabljeni torej v našo družbo tudi čez teden dni. Srečno!